Evo, zdaj le kličem Neđe Delovića. Pa da vidimo, če se bo fant javil. Oziroma, če bojo spustili klic. Neđe Delović je žrtev elektromagnetnih grozljivih programov in čipiranja. Na operaciji za gleženj so mu vstavili čip in na njemu preizkušajo vse sorte mučenja. Poslušaj, snemam zdaj na en pogovor, sem te najavil kot žrtev mikrovalov in čipiranja, tako da lepo, da so obveščevalci spustili klic, se jim zahvaljujem, jih blagoslavljam. Tale filmček bom danes objavil na YouTubu, tako da v miru poveš lahko tisto, kar se ti dogaja že 47 mesecev, pa to je to. Lepo, da so te spustili, evo. Ne, ja, nič, ta teden sem v bistvu vse napore usmeril v to, da sem prevedel Tihi holokaust. Jaz sem imel ta filmček sicer že od 2018, od decembra, pa sem ga takrat moji bivši punci vrtel, ampak ni razumela. Šele zdaj ta teden dojel, zakaj niso razumeli, zato ker so vsi pod tem orožjem, oziroma prejšnji teden, ko sem šel ta dokumentarc pol pa res brat, sem pa rekel, ma ja, sej itak, ne, to je to. Tako da sem zdaj to prevedel in pošiljam novinarjem na naslove, tako da ta teden bo prišlo ne, neko konce bancije. Zdaj bo obveščevalna, bo razpadla, ona bo šla zapor, ta stara. Policija. Kjera? Kjera je ona ta glavna od obveščevalne? Marjetka Krašek. Ja, ti so glavni. Se, to je ona ženska, ki sem jo... To so one dve osebe, ki sem jih jaz takrat snel, ki so bili v parlamentu, ki so sprejemali zakon o varnosti, skrili so ga pa pod zakon kibernetična varnost. Niso si naredili podlago, da lahko nas mučijo. Se, jaz imam že... Munta Pleša, ste zdaj evropski poslanec. Oni še gor. Unta drug. Tak zraven je pa Srb, ja. On zraven je Srb, ja. Ja, sej srbsko obveščevalna fura Slovenijo, sej meni to jasno. Bosanski, ampak sej to je bosanska krajina in srbska, to ne moreš govoriti bosanski, to so Srbi v Bosni. V glavnem, veš kaj, jaz sem zanč... Poslušaj. Neđad, da te malo ustavim. Veš, deva se midva osredotočiti na to tehnologijo Voice to Skull. Kako se je pelo skozi tole stoletje.
Ja, veš kaj, vem, da ti razmišljaš tako, ampak ljudje o tem nimajo pojma in jih moramo voditi korak po koraku, kot male šorčke. In zdaj je pa pač, smo prišli do te točke, na tebi so testirali čip, kako upravljati za možgani. To, kar sem jaz prevedel, je podlaga od žvižgača, ki je delal za obveščevalce v Ameriki. Moj letnik je. Ja, bil sem že, razmišljal sem o tebi, samo do zdaj še nisem utegnil do tebe priti. A ti lahko do mene prideš kaj? A nimaš nič večjega? Nimaš nič večjega čipa, kot je 15x15 mikrometer. Ja, seveda, oni chemtraile dol vržem, in v bistvu dodatno zastrupljajo vse, kar imajo smart dust v sebi. Sam, Nedžad, jaz mislim, da imaš ti en mal večji mikročip, ker ne bi mogel imeti oboje stranske komunikacije z smart dustom. Za smart dust ti ne rabiš klinične operacije, tako kot si imel ti. Oni so ti dali čip noter. Oni so ti dali čip noter in ta dokumentarec. Ja vem, sam ne more biti tako močen, da bi ti bil priklopljen na njihov računalnik. Jaz verjamem, da imaš ti večji mikročip, ker ne bi mogel biti priklopljen na njihov računalnik, da bi tvoj audio korteks dobival povratne informacije s tvojimi vprašanji. To moraš imeti večji čip in ti imaš in ti si in vse tvoje telesne funkcije, ki si jih opisoval se pravi uporabe mineralov, zbiranje strupov, srčni utrip, tlak, vse oni to imajo, tebe imajo na računalniku, super računalnikom, takim, ki je v Mariboru. Njihova, veš kaj, njihov zadnji cilj jim je ukrasti dušo, kar pomeni, da imajo tvojo voljo, svojo voljo. In zato pa rabijo močnejši čip, tega mislijo pa zdaj ustaviti, ko bo mislijo si sud banko in bojo RFID da čip dal noter, ne? Ljudem v roko ali na čelo. Ti si poskusni zajec bil, eden izmed mnogih, ki si še živ, ostale so jih tako pobil, ne? Pri tebi so se fajn zafrknili, ker ti na tebi bo padel tale kabalistični sistem na celem svetu, ker v Sloveniji se bo to začelo podirati.
V 2 mesecih bo to spuceno. Zato, ker se to večina policistov, 99 policistov, se sploh ne zaveda, da je ta groza možna, ker to je največje zlo, ki se je kdaj v zgodovini 6000-letni človeštva razvilo. Zdaj pa veš, kaj je pa ironija vsega tega, ne? Ironija tega je, da je bilo to napovedano pred 1900 leti v Bibliji, v Svetem pismu, in to je Jezus napovedal, mi smo pa to odkrili v Sloveniji pri muslimanu. A štekaš? To je pa ironija vsega. Ja, sej, ma Rinka Krašek je rekla, da več kot če, pizda mu matra, sam bi nekule svih grehe poznat, če bi bil Slovenc, vse bi mu dala. Zato bi ne pustil niti skupitle res, niti nič. Veš kaj? Da bi im skupino, da bi noter 2800 ljudi, pogledam z ruskega profila, ima samo 80. Veš kaj? In tako naprej, diskriminacija, se pravi. Je rekla, Bosanc v Sloveniji že ne bodo mu pomoči, pa da mu jebam pater raj, bo vam malo razdila, kakor da bom pustila, da je Bosanc revolucionar v Sloveniji. Ja, lej, vem, veš kaj, Metka Krašec, kakor kol se že piše, ne, se vemo, kjer je. Ona je itak žrtev satanistov od rojstva, od otroštva, in njo bi itak tako ali tako ubil. Zato, ker oni mislijo, da cel svet... Veš kaj, v glavnem, itak da je naredila največji zločin, ne, v Sloveniji ona. Ampak njo bi itak ubil, ker zdaj, če greš ti naprej gledat, vso to grozo, ne, mi gremo lahko zdaj tožati v Sloveniji, mora biti teh agentov bliz 100 do 150 tisoč, ko delajo, so pač na nižjih položajih. Ampak oni mislijo cel človeštvo zbrisati, let zadej je Satan za umetno inteligenco in oni mislijo klone pa robote dati, kar bi imeli človeškega DNK-ja samo še zaprtih, da bi urevajo otroke. Tudi ta Krašec Metka se ne zaveda, da kakšen je plan satanistov, razumeš? Ne zaveda se. Kloni že pičijo, kloni se delajo pri nas. Pa vem, da jih v Sloveniji polhom klonov, v Ljubljani sploh ni več živih ljudi, vsi so preklopljeni na nekaj, ali pa so kloni. Slovenija je center sveta za to. A veš, kompa si stavba v Šiški? Ne poznam, to ti bolj poznaš, kar govor. Aha. Notar imaš, notar je specialno območje pod posebno varovanim nadzorom za posebne specialne namene državnega varstva, eksperimentov in takih stvari. Se pravi, tam imajo in folk ugrabljen notar, ki imajo določeno reptilsko kri in razno razne stene, razumeš? Dej povej, kje je v Ljubljani, na kjeri lokaciji delajo klone za cel svet. Šiško, Šiška je smetlal, Šiška, kompas. Kva pa vič? Pa hlele, za mano v Sostrav, kjer je policijsko skladišče za orožje, obstaja velika možnost, da po temi hribih, kjer odvodi, obstajajo tuneli, kjer se počnejo eksperimenti. Da ljudmi, kjer so zasluženi ljudje, vič ne. Vič mogoče policijska postaja. Zdaj, ker je oddelk za umore in sodelujejo z njimi, ker bez oddelka za umore ne morajo prikrivati umorov, režiserati umorov in tako naprej. Ja, policijska postaja vič... Za umore pa sporednikov pač se ne morajo špilati tega. Ker Sova je Sova, ampak Sova, dokaj ni vojna, nima po oblastnih listi kot policija. Razumeš se prav. Da v Srbiji shovali na mene, udrpli. Morem, dokar je civilno stanje, ima prednost policija. In li zaradi tega rado? Pač. Odel za umore. Ja, jaz, veš kaj? Oni naredijo umor in potem se človeka nekdo pešec najde, ali pa nekdo, ali pa policaj, in potem